Imamo pa srečo s športnimi dnevi, kajti sončen dan je pričakal osmošolce ter devetošolce za atletsko šolsko prvenstvo Peteroboj, kateri išče že senco, pa še sploh ni ura povdne. Noel je tudi ena med njimi. Sedaj pa izum, kako skakati v višino, vendar z eno napako so nožni odriv je žal prepoveden. Deklice se ogrevajo in tako je prav. Kdor se dobro ogreje, se mu višina doda. To je skupina najboljših skakalcev višino, osmošolci. Gremo, pojte! Ajde! Okej. Pripravljamo se za tek na 60 metrov, prvi par je že pripravljen. Na mesta, hop! Izjemen šprint dveh zelo dobrih prijateljev. Kako smo izenačeni, izgleda pa, da je Mato za las zmagal, bravo. Manca se pripravlja, upam, da komu ne vrže na glavo. Uspelo ji je, ne vrž na glavo seveda. Na mesta, hop! Ne! Okay. Na mesta! Daj, no. Gremo! Ajde, gaz, gaz, gaz! Ajde! Gremo, fajte! Ajde, žiš! Ampak tudi ostali niso tu. Na mesta! Hop! Gremo, fajte! Ajde, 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 Niki! Ajde, Niki! Grapa, staj! Na mesta, hop! Neverjetno izenačen boj. Učitelj Peter pa demonstrira suvanje krogle. Bravo, Peter, dobro se je učil. Kerin, leti to, je. Zelo napeti boj, bravo. Super. Naš Luka skače, ali mu bo uspelo? To je zelo dobra masaža za hrbtenico. Dobar je, ej. Žiga skače. Žiga, dobro odriv. Žiga! Dajte Lukeca pogledat, ne? Saj upam, da bo. Veš, kako on se zvije nazaj, ne? Premalo zasuka, Jan. Bruno je osvojil drugo mesto. V skoku, višino. Prva pa prava. Ne, zdaj pa nisi tega naredil. Ja. Go Bruno, go Bruno, hop! Z največjim odrivom, vendar mu ni uspelo zaradi malo slabše tehnike. Konj. Ajde, Luka. Deklice skače v višino, Leja je uspela, se fantje mučijo, recimo pod narekovaji. V teku na 300 metrov. V tej skupini so hitri fantje, izmučeni Bruno vodi, vendar ostali prihaja za njim. Bomo videli, kdo bo dosegel najboljši čas. Napeto. V tej skupini izjemen tekač Tijan Zorko. Je tudi vsestranski športnik, imamo pa tudi še nekaj ostalih fantov, ki se trudijo na svojo moč. Bravo, fantje! Bravo, Češko! Tretja skupina teče! Bravo, fantje! Utrujeni od vseh tekmovanj, vendar vseeno se trudijo po svojih močeh, bravo! In Manca je preskočila. Manca, si zadovoljna? V tej skupini dva tekača. Bravo, Mare, bravo, Jan. Vsaka čast.
Adjanči, Jane Mare! Najraje pa se naši fanti zadržujejo na znanem prostoru, ki se imenuje Senca. Iz ovinka prihajajo naši tekači. Ajde, fantje! Bravo, bravo! Pa pogledaj našega Lovriča, vsaka čast, en aplavz za Lovrota! Nik uživa v športu, uspe tudi pomahati. Bravo, fantje, bravo, Jurček! Super! Ajde, fantje, bravo! Bravo, fantje, super! Ja, tako, žal v vodstvu, vendar tudi ostala dva nista od muh. Gaj v vodstvu, vendar zadaj se fantje ne dajo. 300 metrov smo rekli, da je zelo naporna disciplina. Kaj ti potrebno je teči ves čas na polno. Boj do zadnjega metra. In Kara je med tem uspešno preskočila to višino. Naša Lola. Bravo, Lola! Uspešen skok! Bravo, fantje! Največkrat uporabljena beseda danes pri meni je bravo. Neslučajno. Ajde, fantje, super ste, vsa čast. Maša skače. Kljub temu, da je boli noga, ne more se upreti. Zoja. Ni slabo, Zoja. Pini na 300 metrov. Zelo dober tek naše Lane. Bravo, Lana, boj! Akcija! Izjemen boj dveh prijateljic v teku na 300 metrov. Obe se zelo dobro držita. Za njima prihaja Manca, ki pridobiva. Ali bo uspelo eni ali drugi? Wow, dobro. Rožle in njegova tuberkulozna salta. Na vrsti v skoku daljino občinski prvak. Posebno tehniko obrata v zraku. Bravo. Poteka tekmovanje skoko v daljino. Imamo pa posebneža, ki danes skače bos, ampak ne čist bos, temveč v teh lepih belih štumpih. Bravo, Šiši! Ajde! Jaka! Bravo, Jaka! Luka Knez. Dobar doskok. Ana teče rekreativno, ima še možnost nasmejati se. Bravo, naša Ana. To je njen zadnji tek, šolski, na 300 metrov. Potem me čakajo novi izzivi. Na tretje mesto kliče Manco Vučajnk. Bravo, iz 8. A razreda, ne? No, nezadovoljna z našim dnem, ampak vseeno na drugo mesto postavljamo Ano Škraba. Bravo, Ana. Mislila je, da je nisto. Kdo je zmagovalec? Res je, nekdo je padel iz Luna Malus. Bravo, Luna. Tudi učenka 8. C razreda. Bravo, punce. Znane punce, znani obrazi naših fantih. Na tretje mesto, na najnižji zmagovalni oder, bomo postavili učenca 8. Č razreda, to je Gaj Ojsteršek. No. Ni zadovoljna li... Ja, to pa ni najbolj fair. Drugo mesto je osvojil fant Žan Povše. Učenec 8. Č razreda, ne? Če se ne motim. Bravo, Žan. Ima 5 disciplin in če te discipline seštevamo, dobivamo točke. In če bi zdaj v točkah primerjali, je zdaj zmagovalec zmagal, recimo, če bi skočil 2 cm dlje v skok daljino. Torej na vse. In to je Gašper Žigante! Bravo, Gašper! Bilo je namreč izjemno izenačeno, to želim povedati. Ana Zoja Rožman je tekmovala kljub poškodbi, ni se pustila in vseeno čestitka še enkrat. Poglejte tole manekensko hojo. To pa Maša Žoher. Maša Žoher je osvojila drugo mesto kljub temu, da ni tekmovala v eni disciplini.
Tak da, bravo, bravo, bravo. No, ne vem, če je potrebno zdaj le gledati na diplomo, kaj ti sam vem, da zmagovalka tega atletskega petroboja je samo ena in to je Ana Volčanček, učenka slavnega 9. A razreda. Mogoče kdo ve, kje je. Poglejte ta zadovoljno obraz. Veliki Mare prihaja v svojih slavnih štumfih, ki so na koncu spremenili barve, niso več beli. In kdo je bil drugi? Kdo je osvojil drugo mesto? Ne, Bruno Vogrin! Izmučeni Bruno, ki ima veliko oboževalcev, to je dokazal že na občinskem tekmovanju, bo osvojil srca oboževalcev, edino prosim, če pobereš zdaj te balončke. Sami vemo, najvišje skače, najvišje teče, najboljše in tako naprej. Vabim zmagovalca Tijana Zorkota. Naj še povem, da mi je včeraj ob 10. zvečer poslal sporočilo na Messengerju, da je še v Zagrebu na treningu in lepo. Upam, da potem, ko boš enkrat nekoč v nekem Realu, Madridu ali pa Barceloni, da se boš spomnil nas, ne?